Druga knjiga kraljev, 17. poglavje. V 12. letu Ahaza, kralja na Judove, je zakraljeval Hoseja, Elov sin, nad Izraelom v Samariji in vladal je 9 let. In delal je, kar je bilo hudo v gospodovih očeh, pa ne kakor Izraelovi kralji, ki so bili pred njim. Zoper njega je prišel Salmaneser, asirski kralj, in Hoseja mu je postal podložnik in mu dajal davek. Ko pa je asirski kralj izvedel, da je Hoseja napravil zaroto, ker je poslal sled do Soa, egiptovskega kralja, in ni prinašal davka asirskemu kralju, kako navadno leto za letom, ga je ujel in zvezanega poslal v ječo. Tedaj je šel asirski kralj gor po vsej deželi in prispel proti Samariji, ter jo oblegal 3 leta. V 9. letu Hoseja je asirski kralj dobil Samarijo in odpeljal Izraela v Asirijo, in jih je naselil v Halahi in v Haborju, ob reki Gozanu in v mestih Medov. To pa se je zgodilo, ker so grešili Izraelovi sinovi zoper Gospoda, svojega Boga, ki jih je bil odpeljal iz Egipta, izpod oblasti faraona, egiptovskega kralja, in ker so se bali drugih bogov in živeli po postavah poganov, ki jih je bil Gospod pregnal pred Izraelovimi sinovi in po postavah Izraelovih kraljev, ki so jih naredili. In Izraelovi sinovi so skrivaj počenjali stvari, ki niso bile prave zoper Gospoda, svojega Boga, in so se zidali višave po vseh svojih mestih, od čuvajevega stolpa do utrjenega mesta. In postavljali so stebrec s podobami in ašere na vsakem visokem hribu in pod vsakim zelenim drevesom, in tam so žgali kadilo po vseh višavah, kakor poganski narodi, ki jih je bil Gospod pregnal izpred njihovega obličja. In delali so hudobne reči, da bi dražili Gospoda v jezo. In služili so Malikom, o čemer jim je rekel Gospod: ne storite take reči. In ko je Gospod pričal proti Izraelu in proti Judi po vseh prerokih in vseh viticih, govoreč: obrnite se od svojih hudih poti in izpolnjujte moje zapovedi in postave, soglasno z vsem zakonom, ki sem ga zapovedal vašim očetom in ki sem vam ga pošiljal po svojih hlapcih prerokih. Vendar niso poslušali, ampak zatrdili so svoj tilnik, da je bil enak zatilniku njihovim očetom, ki niso verovali v Gospoda, svojega Boga. In zaničevali so njegove postave in njegovo zavezo, ki jo je sklenil z njihovimi očeti, in njegova pričevanja, ki jih je pričal zoper nje, in hodeč za nečimrnostjo so postali nečimrni in so sledili za pogani, ki so bivali okrog njih, za katere jim je Gospod ukazal, da naj ne delajo njim enako. In so zapustili vse zapovedi Gospoda, svojega Boga, in si napravili ulite podobe, zlasti 2 teleti, in naredili ašero in so molili vso nebeško vojsko in služili Baalu. In so darovali svoje sinove in svoje hčere, vodeč jih skozi ogenj in se pečali z vedeževanjem in čaranjem in se prodali, da bi delali, kar je hudo v Gospodovih očeh, da bi ga dražili v jezo. In razjezil se je Gospod silno nad Izraelom in ga je odpravil izpred svojih oči, da ni ostal nihče, razen samo Judov rod. Pa tudi Juda ni izpolnjeval zapovedi Gospoda, svojega Boga, temveč je živel po Izraelovih postavah, ki so si jih naredili. Zato je Gospod zavrgel vse Izraelovo potomstvo in jih je stiskal in jih dal plenilcem v roke, dokler jih ni pognal izpred svojega obličja. Kajti otrgal je Izraela od Davidove hiše in postavili so za kralja Jeroboama, Nebatovega sina. In Jeroboam je odtegnil Izraela, da ni šel za Gospodom, in je povzročil, da so hudo grešili. In Izraelovi sinovi so hodili v vseh grehih Jeroboama, ki jih je storil, in niso stopili od njih, dokler ni Gospod odpravil Izraela izpred svojega obličja, kakor je bil govoril po vseh svojih hlapcih prerokih. Tako je bil Izrael preseljen iz svoje dežele v Asirijo do tega dne. Asirski kralj pa je pripeljal ljudi iz Babela in iz Kute in iz Ave, iz Hamata in Sefarvajma in jih je razstavil po samarijskih mestih na mesto Izraelovih sinov in prilastili so si Samarijo ter prebivali v njenih mestih. A v začetku, ko so prebivali tam, se niso bali Gospoda. Zato je Gospod poslal mednje leve, ki so jih morili. Zato je sporočil asirskemu kralju rekoč: narodi, ki si jih preselil in razstavil po samarijskih mestih, ne poznajo pravic deželnega Boga, zato je poslal leve mednje in glej, ti jih more,
ker ne poznajo pravic deželnega boga. Tedaj zapove asirski kralj rekoč, pelite tja enega izmed duhovnikov, ki ste jih od tam privedli, ta naj gre in se tam nastani in jih uči pravice boga tiste dežele. Na to pride eden izmed duhovnikov, katere so odpeljali iz Samarije in se nastani v Betelu ter jih uči, kako naj se boje gospoda. Toda vsak narod je naredil svojega boga in postavili so si jih v hiše višav, ki so jih bili Samarjani napravili, vsak narod po svojih mestih, v katerih so prebivali. Babelski možje so namreč naredili Sukot Benota, možje iz Kuta pa so naredili Nergala, možje iz Hamata Asima, Avljani pa so naredili Nibhaza in Tartaka, a Sefarvajmci so sežigali svoje otroke v ognju Adrameleku in Anameleku, bogovoma Sefarvajmov. Vendar so se bali gospoda in si postavili izmed sebe duhovnike višavam, ki so darovali za nje v hišah po višavah. Gospoda so se sicer bali, a služili so tudi svojim bogovom po navadi narodov, izmed katerih so bili sem priseljeni. In do današnjega dne se ravnajo po prvotni navadi. Gospoda se ne boje, tudi ne delajo po svojih postavah in naredbah, pa tudi ne po postavi in zapovedi, ki jo je Gospod zapovedal sinovom Jakoba, ki mu je dal ime Izrael, s katerim je Gospod sklenil zavezo in jim je zapovedal govoreč, ne bojte se drugih bogov, tudi se jim ne klanjajte, ne služite jim in ne darujte jim. Ampak Gospoda, ki vas je z veliko močjo in iz iztegnjeno ramo odpeljal iz egiptovske dežele, njega se bojte, njemu se poklanjajte in njemu darujte. In pazite na postave in naredbe, zakon in zapoved, ki vam jih je predpisal, da jih izpolnjujete vse svoje žive dni in ne bojte se drugih bogov. In zaveze, ki sem jo sklenil z vami, ne pozabite, tudi se ne bojte drugih bogov, marveč bojte se Gospoda, svojega boga, in on vas reši iz roke vseh vaših sovražnikov. To, da niso poslušali, temveč so delali po svoji prvotni navadi. Tako so se ti narodi sicer bali gospoda, toda služili so svojim izrezanim podobam, enako delajo tudi njihovi otroci in otroci njihovih otrok do tega dne, kakor so delali njihovi očetje.